Živjo, Marina iz mavelo.com tule. Dobrodošla na našem druženju ob torkih in za danes sem pripravila sožalno voščilnico in moram priznati, da vsakič, ko jih izdelujem, mi je kar težko pri srcu in se jih zelo narada lotim. Vendar tudi to je del vsakdana in tudi to je treba včasih narediti. No pa te kar vabim, da začneva samo izdelavo. Najprej sem na akrilni blok odtisnila blazinice in sicer sem uporabila od Hero Arts ta blazinice in tole bom v bistvu uporabila akvarelno tehniko, ki je v bistvu otiskovanje s pomočjo bloka, blazinice in pa vode. Zdaj, če želiš zelo, zelo tak lep akvarelni videz, potem ti priporočam, da uporabiš distress blazinice, vendar ker distress blazinice nimajo ravno neke palete sivih barov, sem se v tem mojem primeru potem odločila za Hero Arts blazinice. Ko sem takole v pasovih nanesla vse tri barve na akrilni blok, jih poškropim z vodo, s tole razpršilko oziroma mini misterjem in pri tem nič ne šparam preveč z vodo, ker si želim res, da bo prišlo tak lep akvarelni učinek. No, potem pa tale blokec otisnem na akvarelni papir in to je zelo pomembno, da res uporabiš akvarelni papir, ker ta najlepše sprejme zelo tekoče oziroma pač zelo tekoče stvari oziroma vodo. In takole potem pride samo tis, ki je tokrat še malo moker in ga bom kar posušila s pomočjo grelne naprave, lahko pa pač pustiš na zraku in se bo samo posušilo. Po robovih bom nanesla tele čudovite štempilke z motivom rožic in sicer z temnosivo blazinico, ki pa sem jo prav tako uporabila za izdelavo tegale akvarelnega ozadja. Enako bom ponovila tudi v zgornjem desnem kotu. In v bistvu, ko so te blazinice posušijo, pride samo tis malček svetlejši in pa precej bolj enakomeren. Razen seveda, če jih uporabiš skupaj z vodo, potem pa pride pač tak akvarelni videz. Na sredino pa bom otisnila še napis v slovenskem jeziku, ki je narejen ravno za sožalne voščinice in pa vse skupaj še razceprala po robovih s pomočjo paper distresserja, zato da bo vse skupaj malček bolj zanimivo in bo sami voščinici dodalo še neko dodatno dimenzijo. Vse skupaj prilepim na osnovo in ker tokrat sem se odločila, da pač mogoče bi bilo fajn, če okrasim še notranjost in tako bom uporabila enako štempilko tele vijugice z rožicami in jo otisnila v spodnji levi kot in prav tako sem uporabila tudi to Hero Arts blazinico, tole temno sivo, kot na prvi strani. To pa zato, da se zunanja in pa notranja stran lepo povežeta. Otisnem še napis iskreno sožalje s črno archival ink blazinico in z enako blazinico sem otisnila tudi napis na prvi strani. Utrdim sam pregib in tako, voščinica je končana in čeprav mi tematika ni všeč, mi je pa sama voščinica zelo pri srcu in se mi zdi, da mi je kar precej uspela. Najlepša hvala za tvoj ogled in ker si si video ogledala do konca, zate pa imam tako kot vedno pripravljene še tri video vodiče in če si jih želiš ogledati, samo klikni na eno izmed sličic in povezalo te bo na video posnetek, ki ga sličica predstavlja. Lahko se naročiš tudi na moj YouTube kanal in sicer tako, da klikneš na gumb naroči se ali pa me obiščeš na blogu in sicer na naslovu www.mavelo.com/blog oziroma klikneš na povezavo, ki jo bom pripela v sam opis in si tako ogledaš oziroma prebereš ostale zanimivosti o sami nastajanju voščinice, ter pa najdeš tam tudi seznam vseh uporabljenih pripomočkov. Še enkrat najlepša hvala za tvoj ogled, imaj en fantastičen dan še naprej in do naslednjič se imej kar se da lepo. Čau, čau!